Ja, v polfinalu sta obe ekipi igrali dokaj konzervativno. Francozi so bili na zadnji nogi proti Nemcem, potem v drugem polčasu še vedno bolj strnjeni v obrambi in skušali naproti napade. To je portugalska igra že skozi vso prvenstvo. Taktično so zelo zreli. Santos je nekaj odličnih tekem že odvodil tudi za portugalsko reprezentanco, ki je svojo najbolj suvereno predstavo pokazala proti Walesu v polfinalu. Cristiano Ronaldo in Nani sta potem zadela za suvereno zmago in brez težav tudi, tako kot Francozi v drugem polčasu, nadzorovali tekmo proti Valižanom. Se mi pa zdi, da bo to tudi finale dveh igralcev, Griezmana in Ronalda. Ronaldo zdaj 3 goli na tem prvenstvu, 3 asistence še zraven, je nosilec Portugalske. Čakali smo celotno prvenstvo, da bo nekaj naredil, in zdaj v polfinalu je zablestel s tistim izjemnim golom, skokom po kotu. Griezmann pa zdaj 6 goli, najboljši strelec prvenstva. Pomerila sta se že oba igralca, Ronaldo in Griezmann, na nasprotnih straneh v finalu Lige prvakov. Griezmann je na tisti tekmi zgrešil 11 metrov, ko imel odlično sezono, a takrat razočaran končal finale. Ronaldo pa ni imel najboljše tekme, a z zaključno odločilno 11 metrov, ko odločil dodatno streljanje z bele točke in Realu priigral 11. naslov. Tako da bo zanimivo, kako bo ta dinamika tudi teh dveh igralcev odigrala svojo vlogo v nedeljskem finalu. Luka, na naših državnih omrežjih pred tekmami imamo tudi posebno stavnico. Vem, seveda, da je težko karkoli predvideti, tudi ti si novinar, upoštevaš dejstva, ampak vseeno, si upaš staviti, vse približno napovedati izid? Se mi zdi kar težka tekma za napovedati. Se mi zdi, da bo lahko finale zelo pazljiv z obeh strani. Ampak bi rekel, zaradi domačega terena, Francozi znajo doma odigrati, dobro tekmo so zdaj imeli proti Nemcem. Bojazen je edino, da jih ne bo preveč dvignila ta zmaga. Tu se mi zdi, da bo zelo pomembno vlogo igral Deschamps, je pa bil že velikokrat v tej situaciji. 98 in 2000 je bil kapetan reprezentance, ko je postale svetovni in potem evropski prvak, tako da dobra, prava, trezna glava na pravem mestu bo Francozom tukaj pomagala in bi dal zaradi tega prednost Francozom izid 2-0. Luka Petrič, hvala za tvojo analizo in napoved. Seveda bomo finale spremljali tudi na Valu 202, ti pa skupaj z našimi valovskimi športnimi novinarji, poznavalci nogometa. Ne? Takoj po finalu, ponedeljek zjutraj, snemate zadnji del podcasta Žoga je okrogla, ne? In takrat vse podrobne analize. Tako je.